Sedaj pa predstavitev borke v modrem kotu. Starost 25 let, teža 59, višina 168 cm, skor 7 zmag, 6 porazov. V modrem kotu iz Mađarske, dame in gospodje, Beta Juhas! Sedaj pa predstavitev borke v rdečem kotu. Starost 28 let, teža 56,4, višina 165 cm, skor 2 zmagi, 1 poraz, v rdečem kotu iz Slovenije, dame in gospodje, Aldina Seferovi! Prosim, borki, v center, v sredino. Fighters, you know the rules. Listen to my command. And I said stop, it's stop. Touch gloves, go to your corner. Zadnji na sveti sodnika v kletki Aleksandra Zoriča. In vse je nared za predzadnjo borbo večera. Beata Juhas v črno-rumeni kombinaciji, Aldina Seferović v belo-violični. Se je začela. 3 kg je bila Juhaševa težja na uradnem tehtanju. Kar pomeni, da seveda ni zbijala kilogramo, tudi uskočila je, mislim, da 3 dni pred samo borbo. Zadnji kilogrami pridejo še kako prav v tej situaciji. Je pa tudi Aldina pokazala, da si upa tvegati, da je sprejela torej borbo, kajti borka je vse preko lahka tekmica, pa vse preko neizkušena. Samo to je, koliko verjame vas, koliko tudi levi verjame vanjo in gumno, da ne treba riskirati. Aldina izjemno mirna, izjemno zrela. Tudi, kaj vidimo, nobene panike trenutno. Aldina želja je, da bi poskušala stopila v Bellatorju ali pa v UFC-u, tam tudi morda celo osvojila šampionski pas. Zelo, to mi je všeč, da že tako zgodaj tako razmišlja, to je pravilno razmišljajo, če misliš, kaj več v tem športu. Ja, prostavno je Aldina v tej situaciji zadešila poskuse Juhasove. Lepa kombinacija, 1-1-2. Tudi premikanje je bolj fluidno, ostali je bilo. Mislim, da ima prednost postavljena. Jelen je dejal, da je na sparinge pripeljal borke, ki tekmuje v tajskem boksu. Kickboksu in da z njimi praktično ni imela težav, da jih je tudi sama spravljala v težave. Da so tudi fanti v telovadnici imeli ogromno težav z njo. Vprašanje je, pa če je bilo pripeljano, so pa zelo pripeljali nekaj. Ja, tudi proti Smoliki verjetno ni pričakovala, da bi bilo toliko pričev, oziroma da bi se borba odvijala tako blizu, oziroma je pričakovala, da bi borba bila večer malo stoje. Rušina bi se dobila, če bi se ona odločila za nekaj odlično, sedaj prišla v stransko kontrolo in pa tudi v full mount, sedaj pa težave za Juhaševo. Prosto bo morala Aldina malce počakati, da se nekaj še miri, potem pa lepo za lahtjo čez njen obraz, da ta prijem spusti. Ampak sedaj je varno, da se odvijem in se še pa... Ampak sedaj je v skletki. Sama je Aldina pripeljala do kletki. Mislim, da je šla to lahko izkoristi v svoj pet. Še bo potrebno tako, tako. Ne se mora preprosto odvijem. To je nevarno za armbar. Ja. To so pa tiste izkušnje. Ja, tudi Lemi mi je dejal, da je to borka, ki ima 20 ali 30 amaterskih borb, tako da je izjemno izkušnje. Triangle, triangle. Da ga ima.
sedaj zaklepa počasi, nima še zaklenjeno vse skupaj, nima še noge pod koleno. Obrni ga mora tako, to je pa pravi strajk. To je nevarno, to je nevarno. Potegniti na glavo, glavo. Borci pozabljajo, da je treba potisniti taj klinč pa na glavo. Išče sicer nogo, išče kot. Tako. Vse osko je to skupaj, težko se bo Lukaševa rešila z tega. Nezaenkrat. Še je pri zavesti Lukaševa, je v težkem položaju, ampak poskuša se rešiti. Še bolj pritisniti na glavo, stisniti. Tudi roko vleče čez obraz, tako da še dodatno otežuje dihanje pri Lukaševi. Vse bo izdržljiva Lukaševa. To pa mislim, da je sedaj konec. Konec je, konec je, konec je, potapkala je Beata Jukaš in zmaga za Albino Seferović, ki je imela pred seboj težko tekmico, ampak prestala je preizkušno. Albina je, kako bi rekli, Daryl Dur, je dokazala tako izkušeno tekmico. Prilagodila je svoj slog borbe in zaključila tekmico v parterju. Jo, kaj se reči, tudi kar pojdi, da boš ujel Albino. To je bilo zelo hitro in ja, kako sem rekel, Dina je delil del. Kako je lepo predstavila, triangle je imela nekako na napačni strani, predstavila je noge. Vedla je, kaj dela, očitno ve, kaj dela. Ja, ta punca, če bo tako resno delala naprej, mislim, da jo bomo težko še videli v FN-ju, mogoče še kakšno gol bo potem, pa mislim, da bojo že počasi močnejše evropske organizacije začeli klicati, če ne že zdaj. Čas je za razglasitev 11. borbe večera. In zmagovalka 11. borbe večera po trianglu v prvi rundi je Albina Seferović! Po meni je Albina Seferović. Albina, nekaj časa si potrebovala, da si se privadila na drugo tekmico, na drug slog borenja, ampak ko si jo spravila v parter, ko si dobila ta triangle, enostavno več nisi izpustila iz rok. Ja, tako je, kar se tiče teh nasprotnic, je bila res to nočna mora, ker smo vsake tok se spreminjala, ampak ja, zdaj vse šlo po planu, pol na tleh. Tekmica je bila tudi na tehtanju težja in to se je videlo, kot je stisnila v kletko. Ja, me je stisnila, sem tukaj zdaj našli in mogla nekaj kaj preveč narediti, kar se tudi pol videla. Odpadla ti je borba z Moniko Kučinič. Je to tista borba, ki si jo še naprej želiš? Kar se tiče mene, jaz si še vedno želim to borbo. Tako da Monika, če gleda doma, skavča, je čips. Upam, da naslednji Valhali, da se lahko pomerimo mi dve. Hvala in čestitke. Hvala. Aplavz za Albino Seferović.